jaz kaj zmeraj delamo, ne? Ja. To za Dolenka kuha polento, to je pa že. Ja. Ma ni problem, pa šopor dobiš ob vsake uri. A pa saj pa se mešaš. Prav je obrnit se strani, pokaži, da obrne strani, pokaži. Lej, pokaži kako. Tako, si videla? Dej. Čakaj, Giovanni, ne. Da, vidiš, se je že izboljšala, bravo. Ali je muskul to. A, tako je prava.